Ulej, wow! Po moji uri pa je zdaj čas, da nas direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje obvesti o vseh svojih ugotovitvah, priporočilih in na ključnih pomislekih na temo COVID-19. Jep, čas je za... Ta teden nam je dobri mož Milan Krek opisal primere dobre prakse pri soočanju z zaščitnimi ukrepi v enem od slovenskih perutninskih podjetij. Skrajnimi napori so proizvodno ohranjen na način, da je celo direktor šel pakirati kurja bedrca na tekoči trak. Ste slišali to? Sam direktor je šel pakirati kurja bedrca. To je tako, kot če bi Krek kot direktor NIJZ-ja šel delati, karkoli pač počnejo vsi ostali na NIJZ. Je pa res malo čudno, da on kot strokovnjak za zdravstvo komentira tudi razmere v perutninarstvu. Čeprav mu, glede na videz, verjamemo, da ima tudi izkušnje z mesno industrijo. Poleg primerov dobrih praks pa nam je gospod Krek ta teden pripravil tudi nasvet, kako najučinkoviteje zmanjšamo število novokuženih. Če bi se odločili, da ne bomo praznovali rojstnih dnevov pa vseh Abrahamov in tako naprej, in da bomo skušali nekako zmanjšati te kontakte, potem bi se zadeva začela počasi umirjati. Simple, kako je že ti? Simple je ta nalte boljš. Ukinemo praznovanja, veselje, človeške stike in COVID kar naenkrat ne bo več tako velik problem. Ker bo največji problem depresija. Ne vem za vas, ampak meni se zdi, da je nekdo zgubil svoj božični duh. Mogoče pa on sploh ni božiček, ampak je en navaden grinč. Dobili smo namreč informacijo, da na NIJZ pripravljajo tudi sklop ukrepov za prihajajoči veseli december, ki bo po novem znan samo še kot december. Na stojnicah bodo sicer še vedno lahko stregli pijač, ampak ta bo morala vsebovati vsaj 40% alkohola, da avtomatsko razkuži grlo, se razume. Slaba novica je torej, da ne bo več kuhanga vina, bo pa toliko več kuhanga džina. Pa še rimal se je, kaj bi radi? Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.